Karitas med nami. Že 30 let. Vsak dober človek iz svojega srca prinaša dobro. Dober večer, spoštovani poslušalci, drage poslušalke, dobrodošli v minutah za dobrodelnost. Kot vemo, organizacija Slovenske Karitas v veliki meri sloni in raste s pomočjo srčnih prostovoljcev, ki svoj prosti čas darujejo v dober namen in jim ni nikoli pretežko odpeljati paketa s hrano do sosedov, izdelati voščilnic, obiskati osamljenih in še dobrih del storijo v naši družbi. Zakaj pa dobra volja včasih ni dovolj in se morajo prostovoljci izobraževati in s tem tudi napredovati, nam bo pa povedal sodelavec Slovenske Karitas Simon Dvornik. Simon, lepo pozdravljeni. Lepo zdrav. Govorila bova torej o usposabljanju prostovoljcev. Me najprej zanima o usposabljanju pri čem? Se pravi, dobro ste rekli na začetku, kako so prostovoljci v bistvu na nek način naša leva in desna roka pri delu z ubogimi, z socialno šibkimi. Se pravi, usposabljanja prostovoljci potrebujejo kot usmerjanje pri svojem delu. To so različna usposabljanja, se pravi, kako se pristopati do ljudi, kaj so naša etična načela, etične vrednote in še mnogo drugih izobraževanj, usposabljanj, ki jih dobivajo preko leta. In kakšna so ta etična načela, za katerimi more stati prostovoljec? Tako, Slovenska Karitas, sploh mreža Karitas ima etične vrednote in načela, to je dokument, katerega mora vsak prostovoljec poznati. To je 15 točk, ki govori o tem, da imamo neke vrednote, da nekako ni samo pomoč sama po sebi, da samo neko dejanje, da je tudi vzgoja in podpora, da govorimo o zagovorništvu revnih in odrinjenih, da govorimo o zaščiti šibkih in drugih, da se varujemo tudi prostovoljstvo in naše prostovoljce, da je pomembna osebnostna rast sodelavcev Karitas, potem, da imamo dolžnost stalnega izpopolnjevanja. Skratka, to imamo 15 etičnih načel in vrednot, katerih se nekako morajo vsi prostovoljci in vsi zaposleni držati in jih v bistvu vsako leto ponavljamo in jih imamo tudi v naših vsakoletnih ali pa tudi večkrat na leto v naših teh objavah, v naših revijah. Tako da je to konstanten drill, da vemo, pri čem smo, da vemo, kaj zagovarjamo in da znamo potem tudi pristopiti tako v svet. Karitas sicer sloni na krščanskih vrednotah, se zanje zavzema, pa vendar, ali to pomeni, da pripadnik kakšne druge vere ne more postati prostovoljec ali to ni ovira? Ne, seveda, je pa zelo dobro, da ste to vprašali. Velikokrat je to vprašanje, tako ko se pogovarjamo z ljudi, ki jim ni cerkev tako blizu ali pa krščanstvo tako blizu. Sploh ne, nobene ovire ni, k nam hodijo ljudi različnih pripadnosti, različnih političnih prepričanj, različnih vrednot, ker enostavno v stisko lahko pride vsak, ne glede na to, iz kje izhaja. Hkrati pa tudi, če gledamo nekako kot naše načelo ali pa nekako našo usmeritev, ki je Sveto pismo, Jezus tudi ni samo med vernimi hodami, je v bistvu vedno nekako se obkrožil z obrobnimi, z ljudmi, ki so imeli mogoče težave, ki so v stiski in tako je to nekako nas zgled. Torej je to ena skupnost, ki združuje v družbi in ne razdvaja. Tako, sej to je nekako, imam občutek jaz kot neka naravna naravnanost človeka, da želi združevati, ne pa razdvajati. In mi se samo nekako temu sledimo in sledimo tudi nekako tem našim krščanskim načelom, ki govori o ljubezni do sočloveka. Krasno, če se vrneva k temi, morda k izobraževanju oziroma usposabljanju prostovoljcev, kdo jih izobražuje pravzaprav in kje, če poveste vse te termine izobraževanj? Izobraževanje imamo zelo velik spekter izobraževanj in kje se izvajajo. Izobraževanje običajno izvajajo tako župnijske Karitas pri sebi, kot škofijska Karitas po naših škofijah.
tako kot slovenska Karitas. Naprimer, največje izobraževanja, ki ga imamo na recimo neki celotni mreži, so seminari Karitas, ki jih imamo po Sloveniji, potem imamo pa mi kot škofijska Karitas, imamo svoje izobraževanja, ki so bolj, kako bi rekel, fokusirana na posebnosti naših področji, na naše populacije, in župnijske Karitas potem tudi za čist njihove specifične prostovoljce, so pa teme zelo različne in običajno, glede na temo, je ali znotraj organizacije ali pa tudi zunaj povabljen nek strokovnjak, nek strokovno izobražen človek, ki nekako predstavi kakšen problem oziroma tisto, kar se pokaže potreba, kaj bi radi vedeli. Kaj pa bodo po teh usposabljanjih lahko prostovoljci, ki se jih bodo udeležili, ponudili tistim, ki jim bodo pomagali, kar jim predtem pač ne bi mogli? Ja, se pravi, veliko teh izobraževanj je usmerjenih v ravno to, v interakcijo z uporabnikom. Kako je primerno, se pravi, prvo stvar, ki se nekako prostovoljca nagovori, seveda prostovoljci lahko pri nas vsak, ampak to ne pomeni, da lahko tudi dela, kar hoče, nekako se ga opremi z prostovoljca s to odgovornostjo, da razume, da je del neke organizacije, ki ima neka načela, ki nekaj zagovarja in se mora to odgovornost tudi prevzeti. Ne mora kar brez vsega nastopati proti nekim prosilcem. Zato je večina teh izobraževanj usmerjenih v to, kako narediti interakcijo z različnimi, kako bi rekel, situacijami, ki se vam zgodijo na terenu, in tudi kako potem znotraj sebe kot človeka te interakcijo tudi doma, ko nisi več tle s tem človekom, kako to predelati, da se ti ne naredijo neke usedline, ki te lahko bremenijo mesece in mesece, ker vemo, naši prostovoljci in sodelavci se srečujejo tudi z zelo težkimi stvarmi, zgodbami. Vstopili smo v adventni čas, morda če nekako postaviva časovnico, katero usposabljanje je najbližje morda in katera nas še čakajo. Kar se tiče izobraževanj, sedaj zaključujemo konec leta, se tudi zaključuje nekako ves cikel, tako izobraževanj kot drugih dejavnosti. Mi bomo še vedno imeli, se pravi, mislim, da kar vsi na škofijskih Karitas, vse škofijske Karitas, bomo imeli izobraževanja zdaj na začetku novega leta, pa na koncu tega leta, kar se tiče odgovornosti pri izpolnjevanju poročil. Malo suhoparno, ampak tudi zelo pomembno delo pri nas, kjer se mora pač kot del organizacije vsak tudi beležiti, kaj dela, kako to dela, da lahko potem tudi nekako pokažemo tudi navzven, kaj je v bistvu ta stvar, ki jo počnemo. Tako da zdaj te končna letna izobraževanja so nekako, ali pa začetek novega leta so vedno usmerjena bolj v te bolj administrativne to smer te človeka. In komu so namenjene, kdo se lahko prijavi in kje? Se pravi, ta izobraževanja, prav kar se tiče administracije, so namenjena bolj za voditeljem župnijskih Karitas, prijavljajo se na svoje škofijske Karitas oziroma kjer se to izobraževanje dogaja. Naši prostovoljci to načeloma so obveščeni. Lahko se načeloma udeležijo vsi prostovoljci. Običajno pa je tako, da tisti, ki to dela, specialist bi človek rekel, ali pa 2, 3, so pač tisti, ki so vabljeni in pridejo. Imamo pa potem druga izobraževanja, potem naprej v marcu in naprej, ki pa so namenjena mogoče ne samo prostovoljcem, mogoče tudi komu, ki bi si želel biti prostovoljc, ki so pa bolj, tako kot sem prej govoril, bolj interakcija z pomoči potrebnim. Simon Dvornik, najlepša hvala za to, da ste nam predstavili, zakaj vse se morajo prostovoljci izobraževati in tudi, da ste pravzaprav na nek način povabili na ta usposabljanja, ki so bolj administrativne narave. Mi vam želimo prijeten adventni čas, naj bo priprava na božične praznike lepa tudi na vseh Karitas župnijskih, tako kot tudi slovenski. Ja, hvala ena. Z vašo pomočjo za lepši svet. Na slovenski Karitas je za pomoč zaprosila družina s 4 otroki, ki se sooča z večjo materialno in psihosocialno stisko.
V družini se še vsi otroci šolajo, med njimi je deklica, ki je otrok s posebnimi potrebami. V letošnjem letu se je njeno zdravstveno stanje zelo poslabšalo, kar je terjalo od staršev še posebno skrb in varstvo. Starejši sin se je pred meseci soočal z večjimi osebnimi težavami, zato so ga morali starši izpisati iz rednega šolanja na srednji šoli. Trenutno se šola od doma, kar se je izkazalo kot zelo pozitivno in uspešno za mladostnika, saj z veseljem opravlja svoje šolske obveznosti. Starša sta zaradi velikih obremenitev zelo izčrpana. Oče je že dlje časa zaradi izgorelosti v bolniški. Sicer prejemata nizke dohodke, a prosita za pomoč pri plačilu šolnine za sina. Starša se otrokom trudita omogočiti čim boljše vzgojo in varstvo. V imenu prejemnikov pomoči najlepša hvala za vaš prispevek. Vaš dar lahko nakažete na naslov Slovenska Karitas, Kristanova ulica 1, 1000 Ljubljana, namen zaupanje. Darujete lahko tudi s poslanim SMS sporočilom z besedo upanje 5 ali upanje 10 na 1919 in tako prispevate 5 oziroma 10 evrov. Poslušali ste oddajo Karitas, 1. decembrsko oddajo, ki je obenem tudi adventna, v kateri smo se s sodelavcem Slovenske Karitas Simonom Dvornikom pogovarjali o izobraževanju prostovoljcev. Ta so pomembna, saj pomagajo organizirati delo na župnijskih Karitas. Eno takšnih je tudi izobraževanje ob koncu vsakega leta, in sicer bolj papirološke narave, administrativne vsebine, ki so potrebne za to, da se vodi uspešno župnijska Karitas, se bodo obravnavale ob koncu tega leta ali pa v začetku prihodnjega. Kje in kdaj so termini za ta izobraževanja in tudi prijave, pa več na spletni strani Slovenske Karitas. Tako, to je bilo v današnji oddaji vse. Nasvidenje ponovno čez 14 dni, ko vas bom pozdravila v 3. adventni nedelji. Maja Morela. Karitas med nami. Že 30 let. Vsak dober človek iz svojega srca prinaša dobro.